Ali ste vedeli, da bo do leta 2060 vsak tretji Evropejec starejši od 65 let? In da se zmanjšuje število potencialnih negovalcev? Staranje prebivalstva prinaša potrebo po uporabi inovativnih informacijsko-komunikacijskih tehnologij za oskrbo na domu, tako da lahko en skrbnik postreže več starejšim. Oskrba na domu je sestavljena iz socialne in zdravstvene oskrbe. Ampak izziv je predvsem v tem, da obstoječe rešitve niso dobro sprejete med prejemniki oskrbe. Zato vabimo predstavnike tako imenovanih četvernih vijačnic za učenje procesa soustvarjanja. Metoda soustvarjanja temelji na skupnem razvoju novih izdelkov ali storitev. Z izrazom četverna vijačnica označujemo mala in srednja podjetja, ki proizvajajo izdelke, izvajalce socialnih storitev, ki skrbijo za starejše, starejše in njihove družine, ki potrebujejo oskrbo na domu, in raziskovalce, ki oskrbujejo mala in srednja podjetja z novimi, inovativnimi idejami. Pod vodstvom predstavnikov HoCare 2.0 identificirajo potrebe končnih uporabnikov zdravstvenih in socialnih storitev in nato oblikujejo in izdelajo popolnoma nov izdelek, na primer zapestnico za daljinsko spremljanje. Na koncu vsi pridobijo. Mala in srednja podjetja in akademski sektor profitirajo, ker ustvarjajo inovativne in priljubljene rešitve. Delo negovalca tako postane lažje, starejši pa vedo, da so na varnem in kako uporabljati nov produkt. Več o projektu najdete na www.interreg-central.eu/HoCare2.0.